Kaj, če kjer je pa tvoj najljubši šport? Pa, karate mi je kar všeč. Na, lej, tukile. Kaj pa te? Ja, kajak, ker se mi zdi, da se moram kar vode držati, no. Kjer je pa vaš najljubši šport? Najboljš, da greste kar na Petrol pa kupite vseh 6 Foxevih kozarčkov. Z vsakim nakupom kozarčka boste prispevali 50 centov za sklad za naše štipendije. Nam športnikom res vsaka taka štipendija prav pride. Hvala, ker podpirate mlade športnike.